V središču Ljubljane, v svetlem prostoru, ki se skriva na notranjem dvorišču, za enem izmed tistih sivih pročel na Kolodvorski, je na ogled razstava. Ko stopimo v njo, se znajdemo pred množico sugestivnih, a vendarle formalnih, celo abstraktnih del, ki na prvi pogled, kot celota, delujejo kot pismenke neke nam neznane abecede. Skulpture, slike, objekti, dela na papirju se nam za hip zdijo prepoznavni, vendar se takoj zatem vrnejo v nemost. Veliki beli kip na levi strani prostora deluje kot sestavljenka treh izrezanih znakov z kakšnega pozabljenega jezika. Hkrati, zaradi narobe obrnjenega V njegovega spodnjega dela, zgleda kot nenavaden stvor, ki bo vsak hip oživel in odkorakil iz galerije. Na desni steni pa zopet nekaj znanega, a nenavadno uporabljenega. Tri bele ploskve, obdane s pisanimi linijami, so v resnici napeti tekstilni robčki, ki se obnašajo kot abstraktna slika. Monokromi Withered West. Ob njih pa skupina objektov, šest kosov različnih nepravilnih pravokotnikov z ostrimi robovi iz znanega, a ne povsem določljivega materiala. Ali je ta kompozicija predmetov iz spužve, mila, sala ali česa tretjega? Poskus odgovora na to vprašanje je igra, v katero nas ves čas angažira enigmatična materialnost teh čudnih kvadrov. Ti nemo gledajo na mizico, na kateri leži izrazito debela knjiga, odprta približno na sredi. Ko se približamo tem gigantskem zvezku in pogledamo v njegovo vsebino, vidimo monoton ponavljajoč se zapis, neprekinjeno linijo, podobno tisti, ki beleži neko trajajočo dinamično aktivnost. Ne vemo, ali gre za zvok, srčni utrip ali kakšno valovanje. To besedno tisoče strani kot nema kronika določenega trajanja. V enem izmed kotov sobe še en kip, tokrat barven, sestavljenka iz zobčasto pod pravim kotem prepletenih tenkih lesenih plošč, spodaj v tirkizni, gor v roza in beli barvi. Deli jih rjavo-rdeča polica, debelejša in betonska, podobna za debelitvi strateško locirani nekje na sredi človeškega telesa. Zopet se težko odločimo, ali imamo pred seboj abstraktni kip, uporabni predmet, kakšno pisano omarico ali sedež, stol, ali pa gledamo stilizirano figuro s korpulentno zadnico. More biti vse tri. Ko zavijemo do zadnje stene, nas na dnu prostora pričaka projekcija, podobna primitivnem filmskem eksperimentu. Starejše črno-bele fotografije jogina si sledijo na način, da se stavljajo gibljivo sliko, sekvenco asane pozdrava soncu. Spominjajo nas na otroške eksperimente hitrega listanja blokca z rispami, ki zaradi hitrosti daje vtis gibanja. Z drugimi besedami, čeprav gre za znano reč, smo vseeno otroče fascinirani temu pogledom v logiko medija gibljive slike. Hkrati je primitivna enostavnost te sekvence, seštevka jogijskih poz, sila duhovita. Za konec torej sklep. Tisto, kar na prvi pogled deluje resnobno in epohalno, je v resnici zelo humorno in človeško. Dinamika imanentna umetnosti sami. Razstava z naslovom Metamodernizem bo kmalu na ogledu Ljubljani v projektnem prostoru Dum Društva umetnikov. Besedilo in branje kustos Vladimir Vidmar.